Gospod Grošelj, vaša nova knjiga Everest je nastala ob 30. obletnici slovenskega osvojitva največjega vrha sveta, ampak je več kot samo opis tega podviga. Kaj lahko še poveste? Ja, to je res. Ne? Knjiga nekako predstavlja 30 let slovenskih soočanj z najvišjo goro sveta. Obenem je pa to, kot sem pisal, najbolj lepski del slovenskih himalajskih odprav in to je po svoje taka košek slovenske zgodovine in to takšne, na katero smo lahko ponosni, ne samo slovenski alpinisti, ampak Slovenci nasploh. Dodatna vrednost za nekatere je najbrž v tem, da je pa to tudi moja morda najbolj osebna knjiga, ne, ker nekako opisuje ta moja lepo, najbolj vznemirljiva gorniška leta, pa to moja preobrazba mali stizga, kot omenjam ali pa pišem mladega zagnanega plezalca, ne, ki hoče ali pa vidi samo tiste svoje cilje v gorah, potem pa dejansko začuti in vidi, da je to po svoje nekako način življenja zanj. Ne? In da ga ta alpinizem ne samo, da mu ogromno daje, da ga tudi ob enem veliko stvari uči. Ne? In moram reči, v teh 30 letih sem jaz malo na novo redefiniral te svoje vrednote ali pa smislu življenja, ne? Ki se je pa res potem spremenil v to, da so na te naši poti skozi življenje ljudje je pravzaprav veliko bolj pomembni kot pa dejanje. Ne? In zdaj mi je všeč, da v teh letih se spomnim nekih svojih največjih uspehov, ne skozi goro, na katero pomislim, ampak skozi ljudi, s katerimi sem to počel. Spravo, je knjiga precej osebno izpovedna, tudi kaže to vašo osebnostno rast. Je to moja najbolj osebna knjiga, čeprav je pa zdaj v tem smislu težko komentiran, zato boste mogli pa bralce vprašati. Knjiga je seveda bogata z zelo lepimi fotografijami gora. To niso samo vaše fotografije v njej, ampak so tudi drugi avtori, ne? Ja, zanesljivo, ne? Avtor je kar dosti, kot pravim, to so moji prijatelji, s katerimi smo delali, oziroma počili te stvari, plezali skupaj. Jasno je, že vse tiste fotografije, na katerih sem jaz, ne more biti moje, ne? Razen nekaj takih avtoportretov. Drugače pa je to nekako skupno delo, no? Nas vseh, ki smo te stvari fizično počeli, zdaj smo jih pa nekako še sam sem uspel pretopiti v knjigo. Tisto, kar se mi zdi pri knjigi pomembno, tudi to, da je seveda predsednik republike napisal predgovor v to knjigo, kar jemljem ne samo kot neko osebno priznanje, ampak bolj kot priznanje vsem tistim, ki so v slovenskem alpinizmu, konkretno na Everestu, tudi kaj dobrega naredili. Tako za promocijo Slovenije, kot za pravzaprav to, da se nekako, da je Slovenija, ne, v tem alpinističnem svetovnem smislu, kljub temu smo zelo mecena državica, je tam prava vele sila. Ne. In tudi vsem tem nekako ta knjiga govori. Dobro, hvala lepa.